Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes je 25. april, kar pomeni dva dni pred nekdaj velikim praznikom, na katerega pa danes mnogi pozabijo, in sicer je to dan boja proti okupatorju, včasih dan osvobodilne fronte, ko je bila v Vidmarjevi vili na začetku druge svetovne vojne v kleti ustanovljena osvobodilna fronta, in to je bil včasih velik praznik, danes pa se ne praznuje več tako zelo, zato sem se odločil, da obiščem enega še, bom rekel, takole redkih preživelih iz tega obdobja in kompetentnega sogovornika na mnogih področjih, nosilca številnih spomenic, to je Franc Švarc Črni, ki sem ga obiskal tukaj na domovanju njegovem na Teznu. Franc, gospod Črni, dober dan. Smrt fašizmu, vesele praznike. A tak se pozdravlja na dano F? Čuješ, to za mene osnovni dan v letu, tudi praznik, največji dan. Je Božič, novo leto, pa jajce, pa vse skupaj. Da nem zdaj načel še to celico, ki je tak s Črnimi skup tišala, samo nem, ker me pol šimfa, nem zdaj mešo. Tako pravimo hruške pa jabke. Ampak, tak pač je, to je realnost, ker leto spade na soboto, vse boli džoko, če pa ko je petek, četrtek, te so vsi partizani. Te so vsi bili, pa njihovi dedeki, pa pradedeki, pa sutjeska Neretva, pa to te komercialne. Čute, mladino je treba vzgajati, ker mladina ne ve. Oni so neinformirani, oni samo vejo, če bi kdo koga v nogo strelo, to bi si zapomnili, pa tu čez dva meseca bolj pozabijo, pa jaz ne bi hodil okrog, čeprav imam vse papire, pa ranjeval po šolah. Ampak čujte, dan že več na totih, kaj se špilajo, noben niti Nemcev ne strela s totimi joysticki, ali kak se zdaj temu reče. Danes ni več OF brez gibanja, brez meja, ena roka, ena noga, dan so druge igre. A nekaj moč vedeti. Samo čakajo. No! Čakajo na moment. To ti povem. Sreča, da smo jaz, pa to ta še mala celica, ker ovi glavni so nas tak prodali, čujte, od tovariša Vidmara Vilje za nemško veleposlaništvo. Jaz ne rejem do natapit, na to se spomnim, pa grem takoj srat. Grozno. O, sosed, kaj vse vredi, imate obisk? Čez dva dni vrem na odojka, ne? Tako smo zmenjeni. Ne, ne, ti ne boš nič odojka pri meni, že. Ti ne, ti. Tvoj stari foter je veselo korako po Dolenski. Dvakrat sem ga imel na nišano, samo sreča, da sem toto ekasto glavo mizarsko vedno prepoznal še nemški. Helmo ni paso gor. Samo tiho bodi, ti lahko germ knedle žereš gori, tam ko ti futer celo življenje dela, pa jim vrit leze v gracu. Gamat. Pa smo slabe volje danes, ne? Ko imamo pa kakih gegni šeft, pa je vredi, ne? Primi me. Primi me, drži me. Ja bom, dajte se umiri, dobro, da nas ne bo zabite, resnica ni bila nica, pa vendar marsikomu smrdi.